tem trenutku ne vem, kje imamo, nekaj jih seveda imamo, ampak gledajte, zato govorim, da je treba se vprašati, kje smo mi in kam želimo priti s tem agrofood biznisom. Ne? Ali bo to počasi tonilo iz ekonomske realnosti v nek hobi program in potem počasi v tem hobi programu ostalo, kar se na nek način zdaj kaže kot cilj ali pa smer, ne? Kar nas bo seveda zelo bolelo, ko bomo pa ekonomske realnosti rezultate kazali. Na eni strani nam je všeč, da gremo v nano mikro zgodbe kupovanja kuhalnic za cvrtje 10 kg cvirkov na teden, ne? Da je to zdaj cilj kmetijske politike, na drugi strani pa seveda nas zelo skrbi, da pa prihajajo megasistemi iz ta grde Hrvaške, če tako rečem, pa Srbije in tako naprej, ki pa zdaj naše bisere kupujejo. Ne? Se pravi, tukaj imamo malo identity problem, ne? Skratka, kaj hočemo in kam želimo priti, ne? Kam se fokusiramo, kakaj vizija in kakaj sredstva bomo za te cilje si zastavili. Tukaj mislim, da je trenutek za preobrat diskurza, če želimo seveda biti frajeri, regionalni frajeri, in to verjetno vsi želijo, da smo, ne? Ampak če želimo to biti, je treba seveda zbrati energijo za nek nov razvoj. Politika napoveduje novo strategijo do konca leta ali začetkom konca leta. Te strategije so super, ampak se treba samo strezniti, ne, ker mi velikokrat to, kar skrbi nas, outsiderje, da razprave niso relevantne, velikokrat temu, bi rekel, okolju, ki nas obdaja in razprave, ki jih imajo v sosednjih državah, ne, in potem seveda razpravljati o pravih stvarih in potem enostavne stvari so to, seveda napisati jih, zelo, zelo težko jih je pa doseči. Ne. V tem kvorumu ste tako dolgo že pogovarjate o sodelovanju, pa v povezovanju zadrug, ki recimo zadnje 3-4 leta res zaznavni premike v koncentraciji zadrug, ki so seveda dale takoj pozitivne rezultate. Koliko let se pogovarjamo o sodelovanju s trgovci, zdaj ne vem, bi včeraj podpisan ta sporazum ali ne, ampak pride, desetletja rinemo, ne, kmetijstvo pa živilstvo je kljub vsemu stvar, ki je relativno rigidna, kar se tiče hitrih sprememb. In je treba res ustrajne ljudi svoje življenje daje v ta cilj, da vlečejo potem in da dosežemo po desetletju pravi cilj. Generična promocija, odnose vertikalne verigi, to so šlager pesmi, ne? Slovenskega agroživilstva, da seveda je očitno, ne, v Sloveniji še več te energije potrebno, da pridemo do nekega skupnega cilja. In definitivno, kar velja zdaj za zaključek, je to, da spet gre zelo, zelo za res. Ne? Mi Slovenci kao znamo skupaj stopiti, ko gre zelo za res, ampak zdaj gre zelo za res. Ne? Veliko stvari na trgu je precej izzivalnih, da jih je treba rešiti, če ne pa bomo počasi potonili še naprej v neko neperspektivno stanje hobi agrofood biznisa. Dobro, hvala lepa, pa z veseljem kakšno vprašanje odgovorim kasneje. Hvala. Zahvaljujem se tudi dr. Kuharju za njegovo predstavitev. Uvodna referata sta za nami, sedaj pa vabim udeležence, da zastavite predavateljima vprašanja. Predlagam enako kot včeraj, da pripravimo sklop 3 vprašanj, na katere bosta predavatelja odgovorila. Prosim razpravljavce tudi, da se predstavijo in po želji povedo, od koga želijo odgovor. Prosim, mikrofon je vaš. Silvan Peršolja, vprašanje za dr. Kuharja. Prvo, za te drugo pa niti ne vem komu zastaviti. Prvo veliko vprašanje pohvala, ne, da govorimo o resnih stvarih, o dejstvih, da se ne skrivamo za ukrepe oziroma tolmačenje evropskih predpisov. Stanje je točno tako, kot je. In sprašujem, ali obstaja v Sloveniji kak dogovor, da vse skupaj lahko zrase do enega malo večjega hobi programa, od tam naprej pa prepustimo večjim bratom. Ne? In če se mogoče ve, tisti, ki se s tem bolj strateško gledate, zakaj je tako in potem moramo pohiteti, da še kak močan slovenski brend damo tistim v roke, kaj ga znajo upravljati. Ta drug del je pa, zdaj so v teku ti razpisi 4.1, 4.2. In tam so ključne številke točk pri ekonomske uspešnosti. Vsi moramo delati, da pokrijemo stroške, da imamo
nek donos, ampak če hočeš tam dobiti točke, moraš izkazati 8% donos. Zdaj, v kjeri zadruhi daste 8% donos, 8% dobiček vsako leto, da prideš noter. Tam, ko so navedene neke točke za socialnost, za družbeno sprejemljivost, invalidska podjetja in socialna podjetja. Ene tri leta nazaj je bila tu ena dobra analiza, ki je ugotovila, da socialna podjetja in zadruge, da je samo z drugimi besedami povedano eno in isto. Kakorkoli že, ta razpis je zdaj tu, mislim, da je še en tak strateški datum 14. marc, ko se še kaj reče ali pa ne, ampak dopise smo poslali povsod, opozorili na to, jaz tega odgovora do danes nisem še dobil. Če tu zadruge ne grejo skozi, potem ne vem, za koga so ti razpisi 4-2. Razen za tistih nekaj velikih predelovalnih, ki so pa itak v tuji lasti. Hvala. Prosim še naprej. Če ni junaka, prosim gospoda Kuharja, če lahko da odgovor in še na ostalo, če bo kdo se pripravil. Prosim. Ja, hvala. Hvala za vprašanje. Zdaj upam, da nisem daleč tega, da bi bil edini junak v tej sobi, da upam stati. Ampak vprašanje, ki ga je gospod Peršole izpostavil, jaz mislim, da to sem mogoče med govorom malo manj rekel, kaj je v bistvu predpogoj za to, da se začnemo o pravih stvarih pogovarjati, je znanje, ne, se pravi, ali pa strokovnost, ne, poveduje več znanja, več kompetenc, več te strokovnosti bo seveda sprožilo prave razprave. Zdaj, če gledamo Hrvaška po srbska agrofood biznis komplekse, kaj bi rekel, ena taka zaznana razlika je seveda kriza na njihovem trgu dela, kaj to pomeni, živilska industrija pa kmetijstvo pa seveda tam vidimo, da prosperira in kaj to pomeni, pomeni, da ta podjetja pretegnejo nase najboljše ljudi. Ne, oni zaposlujejo zdaj, v Sloveniji pa vidimo, živilska industrija kmetijstvo, pogledajte Miratove cifre produktivnosti, ne, ali pa spravi, dohodka PDM na PDM, ne, to ni atraktivno delovno mesto, je agregat, ima svoje bremena, ampak definitivno bomo mi mogli zelo poskrbeti to, da bomo ljudi pravilno izobrazili, potem pa, da bomo ljudi v ta sektor privlekali. Slovenija še kljub vsemu nekaj ugodnejših, atraktivnejših alternativ, kamor potegnejo seveda boljše, najboljše ljudi. Mi bomo verjetno mogli se zelo, zelo resno s tem ukvarjati. Se pravi, resna razprava se sproži z znanjem, s kompetencami, tako kot se tukaj, se pravi, izobražujemo ali pa saj odpiramo te točke in druga stvar, ki pa jaz bolj kot ne tudi nase vzamem glede na moj industrijski sektor, to pa je izobraževanje, se pravi, treba bo ljudi prave stvari učiti in izobraževati. Ne, mi na določenih, bi rekel, strokovnih vertikalah zgubljamo sploh nosilce, ne da zgubljamo ekscelenco, mi zgubljamo točke, kjer bi se lahko, bi rekel, sploh karkoli okrog tega dogajalo. Tako da to so prave razprave, ne. Kdo bo nosil strokovnega razvoja in vidimo, kakšne so zdaj, bi rekel, so se naredile, bi rekel, neke nesmisli, kar se tiče recimo spodbujanja strokovnih razprav. Zdaj, ali pa strokovnega dela. Zdaj, pametne specializacije se bo seveda usmerile v neke apsolutno irelevantne raziskave za slovensko realnost v agrofood biznisu. Ne. To bo neka nanotehnološka zgodba, ki je popolnoma deplasirana za slovensko realnost. Ne. Mi rabimo pospešek tega bazičnega strokovnega znanja, ne pa nanotehnologije, ki so mogoče relevantne za del to v nizozemskem ali pa ne vem, kje za Slovenijo, pa seveda mi rabimo ukrepiti klasično strokovno delo tako v živilski industriji, kot seveda tudi v kmetijstvu. Drugač pa ja, te mega, bi rekel, veliki sistemi, te vertikale iz Balkana, Srbija, Hrvaška, ne, oni so opravili, mislim, skratka, njihova pot je podobna, kot je bila začrtana v slovenskih, recimo temu koncentratorjih kapitala, ne, ampak seveda oni niso imeli te barijere, ki se je zgodile in so to upravili recimo desetletje prej, pred recesijo se je okrepili in seveda zdaj napolno, bi rekel, ekspanzija. Druga stvar, ki je pa zelo, zelo močna, je pa tam ta, bi rekel, sposobnost biti prezenten tudi do mednarodnih virov kapitala. Veste, da je Evropska banka za razvoj tam zelo, zelo prisotna kot financer, tudi marsikatere akvizicije v Sloveniji. Zakaj? Zato, ker so pač tam ljudje bili sposobni nek ambiciozno regionalno strategijo predstaviti, so dobili finance, zdaj marsikomu se je zalomilo, tudi pot reševanja te zalomljene ekonomske ekspanzije se v Sloveniji išče, prezent trgovca je reševanje padlega agrodinskega sistema na Hrvaškem, tako da stvari so
se dogajajo, to, kar nas najbolj boli, pa najbolj vidimo, se dogaja na enih frekvencah, ki mnogo kateri, ki v agrofood biznisu delamo, jih sploh ne zaznavamo. In ne, te posledice, ki jih pa kljub temu potem vidimo, pa so rezultat tega, da tam nismo aktivni. Ne, da. Bolj kot ne v tej smeri odgovor. No.